Lepo pozdravljeni v pustno obarvani vdaji Utrip. Še preden se odpravimo v cerknico, kjer pustno rajanje poteka že v četrtka, si najprej poglejte prispevek o narodno-zabavni skupini Modrijani, ki so svojemu delu predani s takšno strastjo, da so v 14 letih glasbene kariere odpovedali le dva koncerta. Modrijani so trenutno najbolj popularna narodno-zabavna skupina v Sloveniji, ki obstaja od leta 2000. Fanti so svojemu delu predani 100%. Vsako leto izdajo novi album in letos ne bo nič drugače. Najnovejši bo res v dobrem mesecu ali pa dveh mesecih zunaj. Dvojni CD celo, ker bomo izdali poleg pravega CD-ja še CD v živo z živimi posnetki. To smo še vedno želeli, pa po 13 letih pa si malce že upamo. Tako da, ja, vsako leto. Enega ali skoraj dva. Do sedaj je največji uspeh požel album Ti moja rožica. Zamisel za nove skladbe se Blažu velikokrat utrnejo kar po tušem, zato ima tam vedno poseben nepremočljiv list papirja, kamor zapisuje ideje. Ugotovile so moje sodelavke, da obstaja en tak papir, kjer se pisava ne zbriše, pač. To je papir za pod vodo, kjer lahko ti, in tudi pisalo, da lahko pod vodo, pod tušem ti zapisuješ določene stvari in se to ne zbriše. One so to pojmenovale kar zamašek za ideje. In je tako pod tušem, ga imam prilepljenega, zraven pa pisalo in karkoli se mi porodi, ali v zvezi z muziko, ali v zvezi z nočjo Modrijanom, ali s čim drugim, si tist trenutek to zapišem. Ker si v naslednjem trenutku stvar gre. To je moment, pride in gre in ti ga moraš ujeti, ti se moraš usedeti na tisti trenutek, pa ga čim prej ali posneti ali pa si ga zapisati. Tako da lahko priješ pogledati. Trije Modrijani so srečno zaljubljeni. Samski je le še Blaž, ki na svojo srečno izbranko še čaka. Ja, tudi jaz si želim. Nisem namenoma sam, ampak pač, ker še nisem prave spoznal. Da se popularnim pevcem ženske mečejo pod noge, torej ne drži? Se ni ravno tako, ne. To se mi zdi, da je bolj nek vtis. Pač, mi, ko igramo na odru, normalno ljudje norijo, pa tudi pristopajo do nas, pa te občudujejo, gledajo na odr, pa se tebi mogoče zdi wow, vsem smo všeč, ne. Ampak, ko se luči ugasnejo, ko se ta odrska zgodba zaključi, je stvar bolj realna. To pomeni, da se ne dogaja tako kot v filmih, da ko priješ iz garderobe, da te napade 100 žensk, to se ne dogaja. Pride se kdo fotografirati, pa še te so poročene, ali pa jih fantje vzadej jezno čakajo. Ne? Se mi zdi, da zdaj je dost težje iskreno spoznati pravo osebo. Morda pa ima za iskanje dekleta zaradi zasedenega urnika premalo časa. Vsak član ansambla poleg glasbenega ustvarjanja opravlja še številne druge vloge. Rok je učitelj harmonike, Blaž socialni delavec in voditelj, Peter učitelj razrednega pouka, Franjo pa svobodni umetnik. Fant je le tako naprej. Udeležili smo se slavnostne otvoritve pustnega dogajanja v cerknici, kjer so za teden dni oblast prevzeli Butalci. Mesto Cerknica ima dolgoletno tradicijo pustovanja, ki se vsako leto prične s tradicionalno slavnostno otvoritvijo, kjer Butalci za en teden prevzamejo oblast in s tem se mesto prelevi v deželo Butalcev. Jaz podpiram tole, ker je tole, nisem rekel zabava, ampak je tudi neka promocija občine, zaradi tega smo se odločili, da bomo to ustrajili, da bomo to tradicijo nadaljevali, pa še nadgrajevali, zaradi tega smo se to odločili. Se boste tudi vi kaj našemli? Ne, to pa ne. Zaenkrat ne. Čas Butalcev nastopi s tradicionalnim žaganjem babe. Gre za običaj, ki je včasih imel prav poseben pomen. Včasih so naše matere, babice, prababice, prababice in tako naprej. Na debeli četrtek pekle krofe, pekle so krofe, ocvirkovko, potico in tako naprej. Ampak vsega tega niso mogli delati v mire, ker še imamo kurnuk skozi skakali otroce. In kaj so naredile? Rekli so otrokam, dej bejšte ven pogledat, kaj žagajo babo. Otroci so šli, seveda nekjer niso najdli žage na babe. Gospe so pa umire vse skupaj spekle. Letos so si v Butalah za svojo predstavnico izbrali žabo, zato so letošnje leto poimenovali kar žabje leto. Nikakor ni nobene povezave s temi poplavami, ker ime je bilo dodeljeno v tej prireditvi že 2 meseca in pol nazaj, tako da je žal nam je narava zagodla na Notranjskem, ampak izključno nima nič s tem zveze, tudi enkrat mora žabe na vrh priti.
Pustna pravljica, ki se vsako leto razvije v velik pustni karneval, je tudi leto združila vse prebivalce Cerknice. V pustnem vzdušju butalci, žabe in coprnice veselo vzklikajo novemu županu in dejstvu, da se je Cerknica spet za en teden spremenila v butale. Kako bi definirali poženščenega moškega? Je to moški, ki si brije intimne predele, obožuje nakupovanje in rad kuha? Naša novinarka Jasmina je raziskala, zakaj so moški postali poženščeni. A poznate kakšnega moškega, ki bi skoraj da klical električarja, takrat, ko je treba zamenjati žarnico, ampak ve pa zelo, zelo dobro, točno, kje se nahaja najboljša pedikerka v mestu. Takih je vedno več, vam povem. In to je primer poženščenega moškega. Yep. In več o tem nam bo zaupal, predvsem vzroki me zanimajo in razlogi za to, Anton Komat, svobodni raziskovalec in naravnovarstvenik. Da vidim. Za te tipe je značilno, da so izjemno prijetne osebe, ne, na prvi pogled. Tudi v povedenju, ne, da so zelo šarmantni, da so radi v centru pozornosti, ampak to je samo ta prvi vides. Ne. Pravi vzrok poženščenega moškega torej ni kultura, modni trendi, temveč hormonski motilci, kemikalije, ki v naše telo vstopajo skupaj s hrano in pijačo. Pa smo spet pri tem, da je treba izbirati lokalno pridelano hrano in piti svežo izvirsko vodo. Kakorkoli že, zanimalo nas je tudi, kakšen bi naj bil moški čez 20 let. Bi se potencialno lahko zmanjšala tudi njegova moškost? No, zmanjšanje, poprično zmanjšanje že zdaj, nekaj ti jaz bi te poudaril, da se te poškodbe dedujejo, ne, po moški liniji. Mislim, če ne bomo radikalno postopali, da tako izločimo vse te nevarne kemikalije z okolja, potem mislim, da bo moški rod izumrl in da ne bo več treba imeti referenduma o umetni oploditvi žensk, kajti ta bo nujen. Anton Komat nam je zelo dobro predstavil vse resne vzroke poženščenega moškega, mi pa si bomo tale trenutek privoščili nekaj smeha. Ranko Babič je namreč moška copata. Po mojem so menili te čase, ko so ženske rade imele kosmate tipe, razumeš, dece, jaz mislim, so ga kar, joj, dela bi se malo tam spedeno, la bi to obril, ne moš imeti kar tako jajčka, pa to je tako čuden, pa daj pod pajsko, pa daj to kremico, pa daj to, pa daj to. Ženske ste krive, da smo moški poženšeni, nisem tega hotel reči, ampak on je rekla, tako da copata, jebi ga. Alen Kobilica je uspešen maneken, poslovnež in zagrizen rekreativec. Izguba vida ga ne ovira pri športnih aktivnostih. Poleg tega, da Alen rad plava, teče in smuča, redno trenira tudi v fitnesu, kjer smo ga obiskali na treningu. Nekdaj najuspešnejši slovenski maneken Alen Kobilica, ki je pred 3 leti oslepel, vedno znova dokazuje, da lahko z močno voljo tudi ob telesnih ovirah dosegamo svoje cilje. Je pa seveda, ko zgubiš vid, je to neka povsem druga dimenzija in se je bilo potrebno prilagoditi. To je večna dilema, kaj je lažje, kaj je težje. Ne. Eni pravijo, ne, da kakšen, ki se rodi slep, seveda prej razvije skozi življenje te sposobnosti. Ne. Meni se je to dost pozno zgodil, ne. Ampak moram reči, da nimam nekih teh glavnih težav, ki se pojavljajo pri slepoti. To je recimo ravnotežje, orientacija v prostoru, ne? Tako da to mi zelo prav pride zdaj pri tekmovanju. Med drugim se je preizkusil v eni najtežjih disciplin triatlonu, kjer se uspehi kar vrstijo. Zaupal pa nam je tudi, da se že pripravlja na paraolimpijske igre. Predvsem pričakujemo, da se uvrstim tja, ne? Zato ka konkurenca je res pač precej huda. Triatlon poleg plavanja in teka vključuje tudi kolesarjenje. Najbolj učinkovite vadbe tega dela treninga Alen dosega s tako imenovanimi spinning vadbami. V bistvu fantastično je, ker so kolesa, kjer se lahko v bistvu res kontrolirano trenira. Ne? V bistvu ti opisuje vse frekvenco, vate, pravi, kadenco, ne? Moč, srčni utrip. Tako da v bistvu res lahko narediš en tak kvaliteten kontroliran trening. In to je v bistvu za nas bistveno v tem obdobju. Bom rekla, da ga kar priporočamo moškim ženskam, začetnikom, vrhunskim športnikom, kot ste videli. Tudi Alen ga spridom uporablja nekomu, ki ima mogoče težave s kolenskimi vezi, s hrbtenico.
Poleg športnih aktivnosti pa je Alen zelo dejaven tudi v centru Vidim cilj, kjer svojim članom pomaga pri izpeljavi treningov in uresničevanju zastavljenih ciljev. Največ časa v bistvu mi pa vzame center Vidim cilj, kjer pa delamo z našimi otroci, v bistvu začeli smo s slepimi slabovidnimi, zdaj pa to že kar razširilo se na različne telesne, bi rekel, hibe ali pa pomanjkljivosti. Center spodbuja slepe, da so telesno aktivni in se vedno ukvarjajo s športom. To pa je tudi eden pomembnejših motivacijskih dejavnikov za izboljšanje življenjskega sloga vsakega posameznika. Mulc vas gleda. Je naslov monokomedije, v kateri igra Bojan Emeršič. Na premieri smo se s 50-letnim igralcem pogovarjali o tegobah otroških let. Moj ste sraman, da se takoj nekaj poplašati, kar nisi postelni. O svetu odraslih pa steh sodobne vzgoje odnosih v družini govori Bojan Emeršič v novi predstavi Mulc vas gleda. Bojan, zamaskiran v šestletnika, na humoren način poskuša predstaviti videnje sveta skozi nedolžne otroške oči. Danes poročeni 50-letni igralec ima na svoja otroška leta lepe spomine. Jaz kot mulj sem bil izredno živ, čeprav mi mama zdaj, ko vidi Tiborja, reče, da niti približno toliko Tibor. Tako da v bistvu, bom spomenil, če sem bil živ, ne? Ker Tibor se mi ne zdi ekstremno živ otrok. Ne? Ampak bej sem bil zelo živ. Če ne drugo, sem bil zelo, kot bi temu rekel, jezikavno. Nisem se bal ljudi, imel sem jih rad in sem se tudi iskreno z njimi pogovarjal. Ne? Kratke hlače, superge, odrgnjena kolena in svetli, skodrani lasje so igralca naredili še prepričljivejšega v njegovi vlogi. To sem se jaz tako zamislil, ne? Jaz to, ker ta afro čupa, ne? To je v bistvu tako, jaz ne premislil, da bo seveda blond, zdaj ni čist, ne? Ampak to je v bistvu tako, deluje kot eno sonce. Ne? In otroci so sončki, ne? In jaz sem si to želel imeti v še tak krok, ne? Ki potem pod svetlobo izgleda več blond, ne? Jaz mislil, da bo pa zdaj ni. Ne? Deluje res kot ena krogla, ne? Kot eno sonce, ki sije. Ne? In to je bilo istočnica za to, da je ta lasulja taka, kot je. Ne? Ker starši velikokrat pozabijo, da njihovi otroci svet dojemajo popolnoma drugače, ima Bojan za vse odrasle koriste na svet. Bi rekel sem to, da so otroci so suverena bitja, res za zomejeno vednostjo in se tako treba do njih obnašati. To pomeni kot do enakovrednih nam, res pa da moraš ukalkulirati to, da je njegovo vedenje manjše. Ne. In tu je potem tudi razlog, da jih ne tepemo. Če si želite predstavo ogledati tudi vi, nam na naš elektronski naslov ali pa Facebook stran napišite, koliko otrok ima Bojan Emeršič. Nagrajenec bo prejel dve karti. Udeležili smo se praznovanja 12. obletnice najbolj uveljavljenega nakupovalnega središča v Ljubljani. Na dogodku ni manjkalo znanih Slovencev. Preverili smo, koliko so zapravili za najdražji kos oblačila. Na obletnici enega od ljubljanskih nakupovalnih središč so tudi letos postregli s prekrasno modno revijo, ki je predstavila nove trende za prihajajočo sezono. Ja, meni je bilo všečno. V enem stavku lahko rečem, luškano, simpatično, brez preveli, bi sem pričakval za mnogo več. Ne? Stylingi so me kar prijetno razočarali. Krasno, moram povedati, da sem uživala zelo, performance je bil enkraten. Modno revijo so popestrili živahnimi plesnimi vložki. Kljub temu pa je največ pozornosti požela pevka Amelia Lili, ki velja za trenutno britansko senzacijo. Svoje pevske začetke je zapečatila svojo udeležbo v angleški oddaji X Factor. I auditioned for the X Factor and got really far in it, which I was really shocked at, you know, that I worked hard every week and I really put my heart and soul into it. Njen hit z naslovom You Bring Me Joy je v preteklem letu osvojil vrhove slovenskih in tujih glasbenih postaj. Pevka pa nam je zaupala, da te dni že pripravlja nove skladbe. Ob svojem prvem obisku v Sloveniji pa ni skrivala navdušenja nad našo deželo. I love Slovenia. I wish I could have stayed longer, but obviously it's a quick trip. But I've seen quite a bit since I've been here. And the food is amazing. I definitely need to come back here and show my family the amazing food and all the sightseeing. I think it's a beautiful country and it's been such a pleasure to have come here. Po zaključku pestrega programa se je večer prelevil v sproščeno zabavo, kjer ni manjkalo dobre družbe, med katerimi smo ujeli tudi nekatere prepoznavne obraze.
Ob tej priložnosti, ko je tema dogodka nanesla na nakupovanje, smo jih povprašali o najdražjem kosu v njihovi omari. Dosti oblek imamo unikati, ne, od naših modnih oblikovalcev, tako da mislim, da je to, no. Vsi kar predvegajo tam nekaj čez 1000 evrov, no. Mogoče bi bili škornji. Ja, tajne škornje sem pa res vzr. Malo bogatstvo dala, ampak mi ni žal. Kenzo 12.000. Pa mogoče... Ja, ne, ne, ne. En krznen plašč, ampak Kenzo, to je, mislim, da kar je še ostalo v omari, ker zelo hitro iz garderobne sobe odhaja. Rad podarjam. Težko rečem, kaj je kar nekje, no. Ženske, ki smo na odru, moramo kar mal bolj poskrbeti, zato da zgledamo dobro, pa da imamo res dobre kose. Ampak so to kosi, ki nekako stanejo, so večni. Dobro zasnovan dogodek se je bližal koncu, čeprav smo dobili občutek, da se je ob dobri glasbi in prijetnem vzdušju zabava nadaljevala še dolgo v noč. Na vrsti so oglasi, a nikar ne preklopite, saj vas čaka bogata nagradna igra. Bi šel kdo na spektakularno predstavo Menihov Šalin Kung Fu, ki bo potekala 9. marca v hali Tivoli? Na naš elektronski naslov utrip@tv3-medias.si ali pa na naš Facebook utrip na TV3 nam napišite, zakaj si želite ogledati spektakel borilnih veščin. Morda bosta dve karti prav vaši. Po knjižni uspešnici 50 otenkov sive na spored City teatra prihaja hudomušna predstava 50 otenkov nive. Iz koga se bo v predstavi norčeval Boštjan Gorenc, preverite v prispevku. Odgovori mi, Ana, tukaj ali v spalnici? Tukaj, sem vročično šepnila, k vragu z napol zamešenim testom za jabolčni štrudel, ki leži na mizi. Vse zato so te gospodi pač, kad namest, kad priješ na obisk, kad ti ne rečejo dobar dan, ampak reče, opa, glik, dan ste prišli, kad nimamo pospravljen, ne? Na račun tipičnih slovenskih gospodin se bo v predstavi 50 otenkov nive šalil stand-up komik Boštjan Gorenc. Navdih za predstavo, ki na spored City teatra prihaja 13. marca, je dobil po erotični knjižni uspešnici 50 otenkov sive. 50 otenkov sive me je zanimalo nek fenomen, zakaj vse to berem. Mislim, ne vse pač do 25 let berem, somrak nad 25, 50 otenkov sive. In sem se lotil malo brati, pa nekako ni šlo, pa kakor sem nekako zasledil ne, vse te neke stvari, ki so povezane, zno, sem nekako pogruntil, da to mučenje, trpinčenje, ki ga glavni junaki, zvaj glavni junaki, ne vse te neko BSDM vezanje, lisice, ne kaj, če se lahko ena taka klasična, ona arhetipska slovenska gospodinja sploh s tem nekako poistoveti. V predstavi Boštjan ne bo govoril le o gospodinjah in erotiki, pač po različnih vidikih slovenstva. Dotaknil se bo tudi naših kletvic. Slovenska kletvica je to problem nekajih... Ne veš, kaj narediti, ne, kaj te kdo prekovne po slovensku, veš, ne, nekaj, kaj kakšna taka, zdaj mogoče, beste plentaj. Ja, a veš, to je ta, kaj si mi glih kar rekel? Stand-up komedijo si boste lahko s pravilnim odgovorom na naše nagradno vprašanje ogledali brezplačno. Na naš elektronski naslov nam napišite, kdaj bo predstava 50 otenkov nive premierno odigrana v City teatru. Lizi Strata je nova slovenska priredba prve komične junakinje, ki doseže mir tako, da poenoti vse ženske v seksualni stavki. Naša novinarka Stefanija se je udeležila z erotiko nabite premiere in poklepetala z ustvarjalci predstave. Pretekli teden so krstno uprizorili musical Lizistrata, ki v humornem duhu predstavi poenotenje vseh žensk, ki se za dosego miru združijo v seksualnem bojkotu. Pravi, Lizistrata je zgodba o združenih ženskah, ki odpovejo svoje spolne usluge svojim moškim in tako tudi končajo vojno. In to je tema tudi našega muzikla. In v naši zgodbi naredijo na koncu ženske tudi politično stranko, ki seveda dobi volitve.
in ki seveda potem, ko se babe dokopljajo do oblasti, niso nič drugačne, kot so bili prej njihovi moški kolegi. Omenjen musical je novost v našem gledališču. Gre pa sicer za 2400 let staro komedijo v novi preobleki, ki je nastala izpod peresa Andreja Rozmana, ki je na vdih iskal pri Aristofanovi različici. Takrat je bila ta originalna Lizistra, ta je bila narejena glede na realno situacijo vojne med Šparto in Atenami. Se je pač bila nekakšna provokacija moškim, ki ne znajo vojne končati pa zmagati. Igrana različica je predstavljena v čas digitalnih medijev in hitre komunikacije, kjer se glavna junakinja Lizistrata pojavlja v vlogi voditeljice in je glavna pobudnica za bojkot. To srečanje sem sprožila, ker se kot soproga predsednika vlade čutim kriva, da je naša sedanjost vse bolj siva in vse temnejša naša perspektiva. Medtem pa na drugi strani njena prijateljica javno pozove ženske, naj se pridružijo pri zadevanju za mir. In sem Lizistratina najboljša prijateljica oziroma prijateljica, ki me povabil, da bova skupaj poskušale ustvariti mir, premirje med tema dvema državama, ki se že dolgo borita. In to se potem tudi uresniči. Večji del predstave je sestavljen iz plesa in petja, pomembnejšo vlogo pa igra glasba, ki določa tudi način uprizoritve. Prav zaradi tega musical predstavlja prav poseben izziv za vsakega igralca. Musical je za igralca najprej eno veliko garanje in delo, zaradi tega, ker je pač potrebno veliko več veščin, še poleg petja, plesa, igre, dramske igre, vse to združiti ni enostavno. Modernejša različica komedije Lizistrata odpira številna vprašanja o povezovanju in soodvisnosti moških in žensk. Ponuje razmislek o tem, kaj bi se zgodilo, če bi se ženske odločile ustaviti vojskovanje tako, da bi svojim možem in ljubimcem odrekle posteljne radosti. Pustnih zabav danes ne manjka, samo izbrati morate, kam se boste odpravili. Lepo se imejte in ne pozabite na oddajo Trip naslednjo soboto ob 18.10.